Stran Tolminke so bregovi, na drugi Soča teče po ravnini. Kje so sedilani na desetini? Kje so gradu in dvora zdaj zidovi? Ostal je rod, ki je redil jih žuli. Ostali munihi so in kobali, laharnajri, gradniki in kraguli. O, puntari so dobro, dobro znali. Kdor za svobodo in svoj rod umira, gradove vse in ječe vse podira. Dogajalo se je na prehodu iz 17. v 18. stoletje, v času vladavine cesarja Karla VI. Habsburškega, v času novih davkov na meso in vino, za polnjenje državne blagajne za vodenje vojne. Dajatve za državo so se povečale za polovico in vse to je padlo na ramena kmetov. Ti so morali obdelovati svojo in grofovo zemljo, trgovati in prevažati, plačevati mitine in davke na vseh križiščih. To je bil tudi čas slabih letin, obilnih padavin, dolgih zim, živalskih bolezni, kuge. Vse to ni omehčalo Tolminskega grofa, da bi zmanjšal dajatve ali tlako. Ni pomagala pritožba Tolminskih kmetov, naslovljena na cesarja. Njegov odgovor je bil arest od poslancev, obtožba veleizdaje in puntarstva ter denarna kazen. Ni pomagala preusmeritev trgovine na Benečijo in dogovor s goriškim plemstvom, da so zadrževali rubeže, če so hoteli imeti dovolj mesa in vina na mizi. Plemstvo ni plačevalo davkov in polnjenje na pol prazne blagajne je prevalilo na tolminske kmete. Država in cesar so davke neusmiljeno terjala. Birič Bandelj je z biriči neusmiljeno izterjeval od kmetov. Samovoljno višal davke, tako da je tudi sam obogatel in državi plačeval celo več, kot ji je šlo. Dne 15. marca 1713 je grof Strasoldov dovolil Bandlju rubež soli in aretacijo enega tolminca. To je sodu izbilo dno. Med ljudmi je završalo, in kmečka vstaja je bila tu. Dne 27. marca je Koronini med 500 uporniki zajel 25 tolminskih upornikov. Naslednji dan je bilo še 6000 kmetov in uspelo jim je doseči staro pravdo. Vendar so aprila med uporniki zajeli 100 tolmincev, med njimi so tedaj bili tudi voditelji velikega tolminskega punta, od katerih so njih 11 spomladi leta 1714 obglavili v Gorici. Še dve leti 72 upornikov trpelo v ječah na Goriškem gradu. Cesar se jih je usmilil po prijemu ponižnega pisma, ter jih dal izpustiti. Kmetje so po krvavi sodbi morali plačati še denarno kazen in tako padli še v večji jarem, ki je potlačil njihovo upornost.